Ponosni smo na rezultate, ki smo jih dosegli v 20 letih izvajanja nacionalnega programa primarne preventive srčno-žilnih bolezni v osnovni zdravstveni dejavnosti. Skupaj z izvajalci primarnega zdravstvenega varstva, skupaj z podpornimi javnozdravstvenimi politikami, različnimi projekti v lokalni skupnosti, programom Živimo zdravo, programom Mura in številnimi drugimi aktivnostmi smo uspeli zmanjšati umrljivost zaradi srčno-žilnih bolezni za več kot 50%. Kar je zelo pomembno, je to, da smo zmanjšali predvsem umrljivost v zgodnjem življenjskem obdobju, se pravi oziroma srednjem življenjskem obdobju, in da so ljudje, ki prevzemajo zdrav življenjski slog, veliko bolj zdravi, živijo kvalitetno življenje in seveda prispevajo veliko družbi, zmanjšujejo bolniški stalež, invalidnost in pa seveda prezgodnje smrti, kar je zelo pomembno za celotno družbo.